Živjo Alenka, Jonas tukaj. Živjo. Slišim, da ti je uspelo, kar še nobenemu Slovencu ni, ali pa Slovenki. Zdaj ni nič posebenega, pač trdo delaš. Nisi ti ravno kar odprla prvi profesionalni, masersko, frizerski, holistično, vegetarijanski pasji salon v Ljubljani. A obstaja še kaj več? Še bolj trdo delaš, pa še kaj več. Kako se pa imenuje tvoj salon? How do you do? How do you do? Ja, how do you do? Salon za nego psov, how do you do? Kaj pa spletna stran? How do you do.si. How do you do.si. How do you do.si. Strižemo, kopamo, razvajamo pse. Čestitam. Skuda, kadarkoli, samo reci. Čau, čau. Jaz sem bom šel kar hnev strič.